Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sledi resnice na terenu v pisarni enega posebnega podjetja. Zakaj sem tukaj? Torej, trgatve so v polnem teku, pravzaprav so že skoraj da zaključene, kak teden ali 14 dni prej, kot so bile letos predvidene. Zakaj? Kaj ti nenapovedano je po vinogradih udarila gniloba. In to ne tista žlahna, tako da je bilo potrebno pridelek čim prej pospraviti, oziroma ga je potrebno čim prej pospraviti, kot kaže leti na vseeno, bo, ampak ta gniloba je pa res moteča in ravno v takih primerih pride do izraza podjetje Hitra trgatev d.o.o. Tukaj v Mariboru lastnika sta brata Karli in Charlie in zdaj se sto v njuni pisarni. Gospod Karli, dober dan. Ja, dober dan. Torej, Hitra trgatev d.o.o. imate pa še en slogan, ne? Ni vsaka gniloba žlahtna. Aha. Bo ve, da gniloba do neke mere da vino. Žlahnobo lahko rečem, ne, gniloba mora biti. Samo to, kaj se pa zdaj pojavlja v tem cajtu, pa je treba reči, to je treba hitro poprati. In zato je Hitra trgatev d.o.o. In kaj v bistvu delate vi pri Hitri trgatvi d.o.o.? Ja, mi dva s bratom Charlijem, ko dobima klic oziroma javima, grema tja in opravima trgatev v eni do dveh urah, ne, se pravi, na Hitri. Celo, ali kaj, ne glede na to, koliko je... Ne glede, to imamo mi, to smo mi. Celo leto trenirama, za jesen in smo 100% pripravljeni. Aha, telefon zvoni se, ker javite se, gospod Karlija. Ja, sva, moram se. Ni vsaka gniloba žlahtna, Hitra trgatev d.o.o., prosim. Aha, no, gospa se je malo pohecala, gospod Karli, ali no, kaj je to bilo? Vam, zdaj sem izpisala številka, mogoče bo še enkrat poklicala, se ni... Aha, se še enkrat zvoni, kar? Ja, se to je isto, gospod. Ni vsaka gniloba žlahtna, Hitra trgatev d.o.o. Je pa kaj zopet? Prav ste. Ja, kaj je z to, gospod Karli? Ja, gospa dela napako, ker lao zdaj v tem cajtu, kaj ona tu klicari, pa to lao, da je dodatno gnije, pa bo že na knap, ne? Ja, zdaj nekaj, spet, ko zvoni, zdaj bo spet ista, ali kaj? Ja, to je isto, se pa ni. Gospa, prav kličete, ne odložit. Kaj vam gnije, ne? Jo, kak ste vedli? Čujte, z Jurovskega dola kličem. Dvakrat sem že klicala, pa sem se zmotila, sem nekaj še šmare dobila. Kaj se vi, gospod Gniloba? Ne, gospa, jaz nisem, mislim, zakaj vi kličete? A ja, čujte, pardon, ne, jaz sem gnila, mislim, nisem jaz gnila. Gnije vam? Ja, prve verste so začele. Ja, to je to, gospa, naslov dajte. Jurovski dol 16. Evo nas. Charlie, gremo, akcija. Aha, torej se... opa. Zdaj ste kar nekam sta šla, samo malo, kak je bil že, da se spomnim, Jurovski dol 16, nič grem za njima. No, zdaj sem tu na Jurovskem dolu 16, komaj sem ujel Karlija in Charlija, Hitra trgatev d.o.o., ni vsaka gniloba žlahtna, gospod Karli, gospod Karli! Komaj sem ujel? Nimam časa, ja, zdaj, vidim, da sta ven zložila. Karla, začni, brat! Jaz bi samo eno stvar vprašal, trgatev je ne nazadnje predvsem velik družabni dogodek, pri vaju pa to nekak ni, oziroma sta to črtala. Ja no, to je zdaj taka situacija, ampak mama, Charlie, daj kasetnika pa podlago, daljšo podlago, ker mama kar doza pobrati, daljšo podlago vklopi, zdaj ima koliko kaplic, toliko let. Puta, hej! Juža, zašpilaj nam! Franca, koliko ima sladkobe? Jihu! Koliko kaplic, toliko let. Puta, hej! Juža, zašpilaj nam! Aha, to mata tak, da se ponavlja. Ja, pa to stavlja. To je to, vse mama vse. Vse mama ima vse, bro. Charlie ima tudi toti ekspresne reze, kol da ima ven po poti, kar pojima. Ja, tako je trgatev, da ne bi bil kdo prikrajšan. Pol tote ceremonije ne imajo, oni vse žive. Ampak mi ja zdaj to poberemo, kot je vsaka minuta važna. V avto, ker Charlie zadi v totem pick-upu pol spreša, mi ja to rešimo, doma flaširamo, pol pa stranka prije to odkupit, ne, se pogajamo za ceno, pa prije po svoje vino, ne. A je treba odkupit. Ja, no, kaj misli, da to vse zastojn ta trud? Pa ta intervencija hitra, ali kaj? Pa odkupi stranka liter po 600-700, kak pa če, ne. Flaširam. Aha, no, zelo zanimivo. Karli, čuješ, kaj zdaj smo smleto, gremo prešet, ali ne? Gremo, stisni, gremo. Hvala lepa, akcija. Hvala lepa, dame in gospodje, tako torej deluje Hitra trgatev d.o.o. Naslednji še ene resnice sem bil reporter Milan, do naslednjič ne bo zabita resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Koliko kaplic, toliko let. Puta, hej! Juža, zašpilaj nam! Koliko ima sladkobe? Ja, čujte, zapomnite si, brez študentskega servisa Maribor, ne je bilo Milana.